Pašenek v Pomurju. Monografija Sveti Juri ob Ščavnici Prleške Atene. Najprostovoljci mestne občine Murska Sobota. Spoštovane gledalke in gledalci, dober večer vam želimo iz oddaje Dogodki na televiziji AS. Ne tako bogat s pustnimi šemami kot nekoč je minil letošnji pustni torek v svetu ob Muri. Praznik norčavosti in odklopa. Pustovanje je eden izmed najstarejših ljudskih običajev, ki izvira iz časa pred krščanstvo. Veselimo se ga vsi, vse od debelega četrtka pa do pustnega torka. Svoj čas so verjeli, da bodo pustne šeme in rajanje iz dežele pregnali zle duhove, jo očistili temnih sil in priklicali toplo pomlad, v kateri se bo narava ponovno prebudila. Zadnji dve leti so tudi pustni karnevali in povorke bili omejeni zaradi globalne situacije okrog epidemije z virusom praktično povsod po Sloveniji. V deželo ob Muri se z letošnjim pustom vrača tudi vedro razpoloženje, ki so ga bili deležni nekateri kraji že na pustno soboto in nedeljo. Z našo kamero smo ujeli v trip torkovega pustnega dogajanja v Moravskih Toplicah, v Beltincih in v Lipi. V Moravskih Toplicah je turistično-informativni center prvič na pustni torek pripravil pustno tržnico. Poskrbljeno je bilo zlasti za najmlajše, klovn Bobo je ob robu dogodka povedal. Ja, tako je, torej pustni torek v hiši veselega klovna, vrtimo kolo sreče, delimo nagrade, imamo brezplačne krofe za vse maske. Ja, pa res je, ob torkih še nismo bili tu, smo pa danes tule na 1. marec 2022, smo pa bili že tudi v soboto tu, tako kot vsako pustno soboto, ko je le to bilo mogoče. Prišlo je veliko maske, v soboto je bilo toliko polno mask, da smo težko koga spoznali, tako da bili so različne maske od A do Ž vse, tako da vam ne bom našteval. Pa tudi danes seveda prihajajo tako tisti, ki so tu bolj domači, oziroma domačini, in pa tisti, ki so tu na počitnicah. Ja, tako kot vidite, lebo oziroma boste videli, pustna tržnica, oziroma fašenska tržnica po domače. Imamo seveda izdelke domače obrti, imamo potem seveda nekaj takih stvari, ki so zelo okusne, bomo rekli, in pa seveda tudi kaj za takole, ne? Pa nekaj za želoček in pa seveda tudi kakšno darilo si lahko privoščite. Vsi, ki pridete sem, lahko tudi kaj probate in seveda odnesete tudi kaj domov za sabo. V času pusta je dovoljeno vse, kar ni izrecno prepovedano. S tem postane pustovanje tudi čas odklopa, čas, ko si lahko kdorkoli in karkoli. Čas, ki je mističen, čas, ko si dovoliš biti klovnesa Janja, ki pravi, da hišica veselega klovna ponuja veliko tega. Ogromne nagrade, dosti nagrad je na voljo. Naši sponzori vsako leto poskrbijo za te nagrade, se pravi danes nagrajujemo vse maškare, tako da vsi, ki zavrtijo kolo sreče, dobijo kaj sladkega, kaj praktičnega, kaj poučnega. Tako da zanimivo je. Najprej še povem, da naše vsakoletno tradicionalno postovanje Tic Moravske Toplice letos malce prilagojeni različici, ampak vsekakor tudi simpatični. Veliko prireditev bo, poletje bo spet pestro, zanimivo, tako da sve bo kmalo tu. Pomlad je tu, prihaja poletje. Tako da bo zanimivo, no. Seveda pa pust brez krofov ni pravi pust. Pust je bil tudi topot masten okoli ust. Kakor tudi tradicija veleva, da mora biti na pusta dan jedilna miza obložena z dobrotami, ki kliče po rodovitni zemlji in bogatem pridelku. V občini Sveti Juri ob Ščavnici so izdali monografijo z naslovom Sveti Juri ob Ščavnici, ki na 224 straneh prinaša vpogled v življenje, v preteklost in sedanjost ljudi, ki živijo v teh krajih. V Kocbekovi dvorani kulturnega in upravnega središča Sveti Juri ob Ščavnici sta občina ter Kulturno društvo za zaščito naravne in kulturne dediščine Sveti Juri ob Ščavnici pripravila predstavitev monografije z naslovom Sveti Juri ob Ščavnici, Prleške Atene. Snovalec ideje, soavtor in sourednik monografije, Franc Čuš je obrazložil podnaslov Prleške Atene. Malo bom povzel tudi tukaj doktorja Mirana Puconja, pa še tudi nekatere druge slovenske znanstvenike, naprimer tudi akademika Antona Trstenjaka. Namreč, če potegnemo neke paralele, zgodovinske paralele z antičnimi Atenami, se je v nekem trenutku na nekem mestu zbrala ogromna količina znanstvenikov, umetnikov, ki so soustvarjali tisti čas in s svojim delom
zelo pomembno vplivali na nadaljni zgodovinski razvoj. Podobno se je zgodilo potem v srednjeveških Firencah. Nekateri govorijo tudi o slovenskem Weimarju po vzoru nemškega Weimarja. In tudi pri Svetem Juriju Obščavnici se je v nekem zgodovinskem obdobju, predvsem tam na prehodu iz 19. v 20. stoletje, zbrala ena velika skupina pomembnih znanstvenikov, umetnikov, potem tudi politikov, majstrovih borcev oziroma najožjih majstrovih sodelavcev, časnikarjev, ki so s svojim delom zelo pomembno so vplivali na tedanji čas in svojimi idejami vplivajo v bistvu še tudi na današnji čas. Ne nazadnje je osnovno šolo pri Svetem Juriju obiskoval tudi pionir slovenskega filma dr. Karol Grossman. Tako da to je ena izmed paralel, je pa zelo dobro paralelo z antičnimi Atenami povezal tudi naš rojak, amaterski slikar in pa častni občan Lojze Veberič, ki je našel to paralelo tudi v simbolu. Boginjo Ateno je spremljala sova oziroma čuk, tudi pri nas v teh vaških šaljivih grvih se pojavlja tako sova kakor čuk in čuk je tudi najbolj razširjena vrsta sove v Evropi, ki simbolizira nenazadnje tudi modrost in najverjetneje v tem okolju, poleg močnih gospodarskih temeljev, potem trdne narodne zavesti, dobrega izobraževalnega sistema je najverjetneje bilo tudi nekaj modrosti. Dolgoletna želja po tovrstni monografiji se končno udejanjila na željo občank in občanov te občine in tudi župana Antona Slana. Ta dokument, kot sem rekel, dragoceni za vse, za učence, učenke, dijake, študente, profesorje. Namreč tu je povzetek našega nekdanjega bivanja, sedanjega bivanja in postavlja tudi v prvi plan to, kar sem že večkrat povedal, da so naši ljudje vedno postavljali biti pred imeti. To se tudi kaže v odnosu teh mojih prijateljev oziroma uredniškega odbora, ki so teh nekaj mesecev intenzivno delali na tem prepotrebnem dokumentu našega kraja in naših ljudi od nekdaj do danes. Monografijo sta sofinancirala Evropska unija iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja in Republika Slovenija v okviru programa razvoja podeželja, nosilni partner, lokalna akcijska skupina Las Prlekija. Monografija je išla v nakladi 1500 izvodov, župan Anton Slana je pojasnil, zakaj je publikacija brezplačna. Z uredniškim odborom pa z ozirom na vire sofinanciranja smo se soglasno odločili, da se te dragocenega dokumenta ni mogoče kupiti, ampak se vedno vsa gospodinstva ga dobijo brezplačnega. Veliko pa je ljudi, za katere že danes vem, kada je zlato vredila ta darilo. Kaj je moč najti v monografiji oziroma kaj izpričuje, je povedala Breda Žunič, soavtorica, sourednica in lektorica. O jureških ljudeh in o jureški zemlji, o naši preteklosti, ki je tudi dobra popotnica za prihodnost. Upam in želim kot ena izmed avtoric, da bodo knjigo ljudje z veseljem vzeli v roke. Pa ne samo občani naše občine, ampak tudi ljudje, ki so tako ali drugače povezani z našimi kraji. Tako kot je bilo na sami predstavitvi povedano, mislimo, verjamemo in vemo, da knjiga prinaša obilo snovi, ki jo lahko uporabijo naši učenci, naši dijaki, naši študentje, še več pa ljudje, ki želijo v našem kraju veliko zvedeti. Tako o preteklosti, kot tudi o tem, kaj se dogaja danes. Kultura v naši občini zagotovo ima bogato tradicijo in tudi bogato sedanjost in ne bojimo se, da tudi ne bi bila prihodnost lepa. Kot knjiga sama pravi, naši ljudje imamo od nekdaj radi zemljo, živimo za njo, trpimo za njo in zemlja je tista, ki nam daje vse, kar pravzaprav za življenje potrebujemo in o tem govori tudi ta naša knjiga. In prepričani smo, da tudi kultura je povezana z našo trdnostjo, z našim karakterjem, kajti Prleki se ne damo. Prleki držimo skupaj, Prleki znamo pomagati drug drugemu, Prleki
tudi marsikako stvar, tako kot je ta monografija. Vsi, ki smo pri nej sodelovali, naredimo pravzaprav zastojn. Na predstavitvi je vsak obiskovalec prejel brezplačen izvod monografije, sama predstavitev pa je bila obogatena s kulturnim programom, katerega utrinke so prispevale jureške ljudske pevke ter kantautor Tadej Fesenjak. Župan mestne občine Murska Sobota se že tradicionalno s posebno prireditvijo javno zahvalil vsem prostovoljcem za njihovo delo ter posebej izpostavi tiste posameznike in organizacije, ki so si v minulem letu še posebej prizadevali na področju prostovoljca. Prostovoljce so tako počastili minuli teden v gledališču Park v Murski Soboti. Mestna občina Murska Sobota nosi naziv Prostovoljstvo prijazno mesto za promocijo dobrih praks podpore prostovoljstva v občini. Slovenska filantropija in Slovenska mreža prostovoljskih organizacij s tem nazivom izpostavljata tiste občine, ki prepoznajo pomen prostovoljskega dela občanov, cenijo njihovo delo, podpirajo prostovoljske organizacije in namenjajo del občinskih sredstev za razvoj prostovoljstva v svoji občini. Posebna komisija je tudi letos obravnavala vloge, ki so prispele na javni županov poziv. Drage prostovoljke, dragi prostovoljci, vem, da niste prostovoljci zato, da bi za svojo pomoč pričakovali priznanje ali celo nagrado. Pomagate zato, ker preprosto tako čutite. Zato me veseli, da je kljub vsesplošni krizi vrednot, o katerih se toliko govori, pri nas še zmeraj prisotna solidarnost, čut za sočloveka in predvsem srčnost. Iskreno se zahvaljujem vsem plemenitim posameznikom in prostovoljskim društvom in organizacijam, ki znajo ponuditi roko, ramo ali objem tistim, ki jih najbolj potrebujejo. Danes izpostavljamo samo nekatere, za katere se je komisija odločila, da jim letos podelimo priznanja. Zahvala pa velja prav vsem, ki se vsakodnevno trudite in pomagate, da je svet, v katerem živimo, lepši. V kategoriji najprostovoljec, najprostovoljka je posebno županovo priznanje prejelo 6 prostovoljcev, ki v mestni občini Murska Sobota delujejo kot prostovoljci šoferji v sklopu projekta Prostofer. To so Jožica Viher, Jožef Meglič, Viktor Mezek, Marjan Kuzma, Igor Lebar in Štefan Žibrik. Jaz bi se v imenu nas šoferjev prostovoljcev, Prostoferja, zahvalila župano, da je spoznal nas prostovoljke, prostovoljce in prostovoljko in se nam zahvalil. Tako kot je povedal, res delamo to s srcem in mislim, da vsi, ker vozimo te starejše in ko vidimo, da jim lahko pomagamo, to delamo res srčno in smo zelo, jaz lahko povem, sem zelo srečna, ko vidim, kako so oni srečni, ko jih pripeljem nazaj, ko jih čakaš tam, vse posod morajo dolgo čakati, tudi mi počakamo, dolažimo jih s tem, ker povemo, da smo mi prostovoljci zaradi njih in da njih vozimo. Zato še enkrat hvala lepa. Priznanje za najprostovoljsko društvo 2021 v mestni občini Murska Sobota je prejelo društvo upokojencev Murska Sobota. Njihov najpomembnejši cilj je, da bi se ljudje po končani redni zaposlitvi v tretjem življenjskem obdobju povezovali in uveljavljali svoje interese, reševali probleme in težave na različnih področjih. Dejavni so na področju sociale, ki zajemajo predvsem skrb za starejše, ki živijo sami. Obiskujejo jih in jim po potrebi nudijo laično pomoč. V minulem letu so dvakrat razdelili pakete pomoči Rdečega križa in izpeljali še mnoge druge aktivnosti. V imenu društva upokojencev smo presrečni. Zakaj? Zato, ker v sebi nosimo tisto vrednoto, ki jo lahko dajemo tudi drugim. To so naše prostovoljke, danes žal niso vse tu, ampak to svoje delo upravljajo nekatere že več kot 20 oziroma 30 let. Naše društvo je res velika družina, saj štejemo okoli 800 članov. Naša naloga in naš cilj je, da vsem našim upokojencem nudimo tisto, kar potrebujemo. Potrebujejo ne samo pomoči, takšne ali drugačne,
ampak da skrbimo tudi za drug razvoj, kulturo, šport, skratka predavanja, izobraževanja. Tako da vabim še vse, ki niste naši člani, da se nam pridružite. To pa, kar delajo naše prostovoljke, ne najdem pravih besed, s katerimi bi lahko dala zahvalo vsem, ki svoj prosti čas posvečajo tistim, ki jih doma težko pričakujejo. Pa seveda vsem vam in posebno mestni občini Murska Sobota, ki nam pomaga tako strokovno, pa tudi finančno. Kajti vsega, kar bi radi storili, morda nimamo dovolj. Pa naj res vsem našim prostovoljkam, posebej gospodu županu, namenim besede, ki ima veliko razumevanje in tudi srce za starejšega človeka. Vsem hvala. V kategoriji najprostovoljska organizacija je komisija izbrala Hišo sadeži družbe, poslovno enoto slovenske filantropije v Pomurju. V njej izvajajo različne programe za povečanje socialne vključenosti ranljivih skupin prebivalstva. Poleg socialnega svetovanja in informiranja ter raznih oblik pomoči, samopomoči razvijanja prostovoljstva v regiji, pripravljajo raznovrstne medgeneracijske delavnice. Že tretje leto zelo aktivno izvajajo projekt deljenja viškov hrane. Samo v letu 2021 so ljudem v hiši razdelili 15 ton hrane. Zelo sem počaščen in vesel, da je hiša in naši prostovoljci, da smo prijeli to nagrado. To je velika motivacija za delo naprej in tudi bistvo mogoče za kako grenko stvar, ki se kdaj pa kdaj pripeti pri izvajanju prostovoljskih del, pa je treba iti s to in imeti motivacijo za delati naprej. V naši sredini vidim veliko prostovoljcev, ki ste v različnih dvojnih vlogah, trojnih, ker ste prostovoljci poleg nas tudi pri društvu upokojencev, prostoferji in podobno. Vesel sem, da tudi organizacije med seboj sodelujemo, da dobro sodelujemo z mestno občino in se nadejam tega sodelovanja dobrega še naprej. Hkrati pa vabim vse, ki želite postati prostovoljci, da to počnete še naprej. Za konec bi mogoče uporabil ene besede enega znanega pevca, ki je malo na tnalu zadnje čase, ker je bil poreden, Zlatko, ne. On ima v eni pesmi skupaj z Nino Pušler, svet je tvoj, nabiraj dobra dela, bod priden kot čebela. Vem, kar se dela in to ne vrže me iz tira. In mene tudi ne vrže iz tira to, kako nekateri gledajo na prostovoljske organizacije in na ljudi, ki se trudimo ublažiti težave, ki jih veliko krat formalne, uradne oblike pomoči ne dosežejo. In to je vloga nevladnih organizacij. Mi ugotovimo težave na terenu in če uspemo prepričati tiste, ki vodijo različne ustanove v državi ali lokalni skupnosti, da te probleme potem sistemsko rešujemo, smo toliko srečni in potem iščemo nove, ki potrebujejo pomoč in tisti, ki to pomoč prejemajo, jaz verjamem, da so enako hvaležni, kot mi, ki smo to priznanje dobili. V kategoriji najprostovoljni dogodek je komisija izbrala več prostovoljskih akcij, ki jih je v sklopu projekta hashtag Join Us izvajalo Društvo kreativne mladine. Ti si prizadevajo za promocijo prostovoljstva in v svoje vrste vključujejo mlade v lokalnem, regionalnem in nacionalnem okolju. Izvedli so številne konkretne prostovoljske akcije. V hiši sadeži družbe so poslikali vhod v hišo, prepleskali hodnik, uredili vrt in travo. Uredili so bivalne prostore socialno ogroženi družini, prepleskali in uredili stene, nabavili novo pohištvo in ga sestavili. V domu starejših Rakičan so obiskali varovance in organizirali več čistilnih akcij okrog Sobuškega jezera ter jih poimenovali z vrečko na sprehod. S projektom so ozavestili mlade, da so spoznali, kako plemenito je prostovoljno delo. Kot vidite, mi ne štejemo 300 članov, ne 500 članov, ampak smo majhen krog velikih ljudi. Kar smo si tudi letos oziroma v prejšnjem letu zadali, da bo tudi naš slogan društva. Rad bi se zahvalil Mestni občin Murska Sobota za priznanje, ki smo ga dobili za naš projekt hashtag Join Us. Projekt je nastal z idejo, da mladi spreminjamo svet, da pokažemo, da nam je mar za sočloveka. S projektom smo promovirali odprto mladinsko delo, solidarnost in boj proti diskriminaciji. To tako nepomembno delo bi rekel nekdo, ki sedi
doma in jamra nad stanjem svetu je predvsem najbolj plemenito delo, ki ga lahko človek opravi brez kakršnega koli plačila. Predvsem v času tako imenovane korona krize so prostovoljci pokazali pravi pomen solidarnosti in medsebojne pomoči, ki nam je lahko bila v inspiracijo v trenutnih časih, ko vlada razdvajanje ljudi. Pa vendar pomislimo, prostovoljno delo ni povsem brez plačila. Trud in vložen čas sta poplačana takrat, ko vidimo in se zavedamo, da smo naredili nekaj dobrega. Takrat, ko vidimo srečne in nasmejane obraze, ki smo jim pomagali. Pa naj bo to le pomoč sosedi, ki sama več ne zmore, pomoči potrebni, kot so socialno ogroženi, starejši in tudi ljudje, ki ne prihajajo iz našega lokalnega okolja. Vsak lahko naredi velik korak in naredi majhno spremembo, ampak za nekoga bo to zelo velika sprememba, ki mu bo spremenila življenje. Vse, kar moramo storiti, je, da poskusimo. Vsi mi, ki opravljamo prostovoljno delo kot naši današnji nagrajenci, smo tiste spremembe, ki si želimo videti v svetu. Rad bi izrazil veliko zahvalo, da se trudite in nesebično pomagate pri risanju in sestavljanju koščkov našega mozaika dobrih del. Dolly Parton je nekoč dejala, da bi videli mavrico, se moramo najprej spopasti z dežjem. Pa da povzamem in zaključim, prostovoljstvo in medsebojna pomoč je veliko več kot le dejanje, je način življenja in ljubezen do sočloveka, ki bi jo moral deliti prav vsak. Ko postanemo dobri ljudje, le to ne pomeni, da smo postali nekdo ali nekaj, temveč, da smo na pravi poti. Pa naj bo to naša pot, ki jo ustvarjamo skupaj. Dogodek so s kulturnim programom popestrile dijakinje gimnazije Murska Sobota, Mateja Petek, Taja Časar in Ajda Mürec pod mentorstvom profesorja Tomija Bušinovskega. Toliko, spoštovane gledalke in gledalci, smo vam pripravili tokrat. Ostanite še naprej v naši družbi in preživite lep večer. Nasvidenje.